klasična postavitev sakralne glasbe, ker je enostavno eno veliko, veliko hotenje po petju v ansamblu. Ena takšna želja, da je že pravzaprav tako rekoč potreba in da mislim, da bo to prva stvar, ki bo morala zdaj slediti, da se dve uri poje. Je tako, Ana? Aina? Gospod Lajovic, vsak toliko časa pride na plan misel ali pa neka sintagma o zatonu. Enkrat govorimo o zatonu opere, drugič govorimo o zatonu romana v literarnem smislu. Kaj pravzaprav vi kot človek opernega sveta za vami je, pardon, glasbenega sveta, klasične glasbe, me zanima, ali je možno govoriti o tem, da opera zamira, da je ne bo več, da Zakaj takšne misli prihajajo sploh na dan? Takšne misli prihajajo, vsak od nas ima kdaj kakšen slab dan. In mu pride slaba misel na misel. Ne? Ne? To so tudi teoretično včasih potrebljene misli, tako da to... Ja, in vsake znova jih realiteta demantira. Recimo v koncu zgodovine, ne, ko če mislim, verjetno pa v koncu, ne, se veste, vsega skoč. A veste kaj, to je isto, kot s koncem sveta, 21. decembra. 22. decembra smo dubili, pa smo pogovorili, kako je bilo. Ne? To je isto. Ne? Sadka, vsaka stvar je podvržena spremembam, vsaka stvar je podvržena nekemu razvoju. Ne? In ko pravite, da ni več romana, na njegovo mesto je so pač nekaj drugega stopilo. Jaz govorila po samo muski, o drugim ne morem tako govoriti. Je vprašanje, ali ne bo muzika kaže pot ali je ogledalo. Če je ogledalo, potem se ne čutite, da je moderna muzika taka kot je. Pač pa, če je kaže pot, se morate pa zelo zamisliti. Ne? Zato smo morali ugasniti tudi zvočnike. Zvočnike smo ugasniti zato, ker smo danes priča neverjetni agresivnosti ljudi, ki seveda s tem služijo. Ne? Ta prostor je popolnoma zadost velik, da se brez popačenja zvoka mi med sabo razumemo. Ne? In, da povem, danes enostavno ne vidite lokala, ki je ne bi bilo muzike, predvsem premočne muzike. In jaz imam eno hipotezo, zakaj je tega prišlo, tukaj seveda populacija, ki s tem ni obremenjena, pač pa že par generacij, tako imane disko generacije. Ne? Otroci začnejo hoditi v disko, zato ker hodijo prijatelji in ker je to in, bolje poč. In hodijo tje, in se srečuje s tistimi grozotnimi frekvencami, predvsem nizkimi. Ne? Jaz sem bil parkrat v disku, da mene boli, tako da sem šel ven. Ampak pri tem pride do enega Pavlovega refleksa. Ko mladi otroci, ki jih mogoče glede na to, da imajo mlajši organizem kot jaz, jih manj boli, ampak boli jih vse. Ne? Začutijo na tistem mestu, prvi erotični impuls. Nastopi Pavlov refleks. In iščejo hrup, ker v bistvu pričakujejo erotiko. Seveda ni vedno. Včasih je, včasih je. In na krn, enostavno, ta hrup je danes te mlajši populaciji potreben. Pričemo se jaz prepričan, da je dva zdravniška poklica, sta poklica bodočnosti, otologi pa nefrologi. Otologi zato, ker čez 10 let, to se že danes ugotavlja, ljudje postajajo gluhi. Nefrologi pa zato, ker so vse punce tukaj gole, je to krasno, ampak posledica so čez 20 let tudi. Bo imel za ljubica težav. No in to, jaz nisem, pa še nekaj. Ker je ta hrup, se otroci, oziroma te mladostniki, ne more pogovarjati med sabo, ker sem slišal. In se ne naučijo pogovarjati. In se ne znajo pogovarjati. In se zato zatekajo v virtualen svet. Ker se veliko lažje pogovarja z nekom, ki mu nekaj napiše, kot nekomu, ki ga vidi v oči.
In to so zdaj velike deviacije, ki bo treba počas spet spraviti na strati. In danes se ljudje tišine bojijo. Bojijo se zato, ker so nenadoma konfliktili sami samo in opazijo, da nimajo pred sabo nikoga. Ker je glava prazna, ker se ni naučila razmišljati in pogovarjati. Pred nami so velike naloge. Prej sem vam rekel, da je simfonija tudi lahko hrup, pa ste me takoj... Hrup je, simfonija je zvok, hrup je neorganiziran. Fermina, ti si, če kdo, si se ti verjetno v teh letih ukvarjala z tem, kaj se z mlado generacijo dogaja. Od tega, ko jih dobiš na audicije, ne vem, vsakega septembra ali kdaj, na začetku leta, ko ti morajo, ne vem, zapeti, vsaka nekaj zapet, ko postavljaš neka svoja pravila vsaki novi generaciji. Zdaj verjetno je eno od pravil tudi to, da najbrž mobitelov nimajo, ne, ne navaja, kaj še nekje druge. Skratka, kako se ti spoprijemaš s temi premenami, o katerih se zdaj govorimo? Vem, da tudi, da si izumla en zanimiv izraz slow listening, ne? Po analogiji slow food, ne? Ko bi naj na nek način upočasnili vse te procese, se rešili vse te neke elektronike. Kako se ti s tem spoprijemaš, glede na to, da si med nami edina, ki pa res te generacije odblizu, da z njimi dihaš in jih na nek način tudi na njih didaktično vplivaš? No zdaj, moje ta slow listening koncept, karkoli razmišljanje, seveda nima za neposredne veze za tem. Zdaj, če lahko mogoče se navežem na slow listening, ker smo pač prej o hrupu in o tem nasilju govorili, res se mi zdi, da se je tudi koncentracija poslušalcev izjemno spremenila, ker so celo življenje živijo v teh song formatih, v kratkih 3-4 minutnih sklopih, pač neke note in karkoli je daljšega, je seveda vedno težje. Ne? In tudi princip poslušanja, ki ga recimo določena glasba zahteva, ni samo vertikalno, ampak tudi horizontalno, to je njihovo prepletenje, ima res zapletene zakonitosti, ki jih je pa treba seveda gojiti, kultivirati in plemeniti in dati čas in prostor. Kar seveda vse to, kar smo se prej pogovarjali, zagotovo ni dober predpogoj. Zato se mi zdi to razmišljanje o načinu poslušanja glasbe in odnosu do tišine, no, letos je ravno, če povem, 60 let, kar je Cage napisal skladbo 4 minute 33, ne, kot veste, to 4 minute 33 tišine, ampak to bova kasneje, mogoče še kaj tem. Skratka, odnos do tišine je zelo pomemben, do počasnosti, do nižjih ravni dinamik, kakorkoli, da ne bem zdaj v podrobnosti. In tako kot je v glasbi, tako kot je v prehranjevanju prišlo do močnega gibanja slow food, kot kontrast fast foodu, ne, se mi zdi, da se moramo tudi mi, ki smo bodi si ustvarjalci ali organizatori kulturnega življenja, tudi na ta način lotevati kultiviranja okolja in spreminjanja stališča in pričakovanj do glasbe v svojem okolju, kot se recimo pač pri slow foodu že najbrž poznati tudi v vse določenem segmentu družbe. Seveda pa najbrž tendenco razvoja naše družbe lahko bistveno prej začutim jaz, kar delam za mladimi in v bistvu skozi stik za njimi lažje prognoziram, kam naša družba pravzaprav pluje in to je na nek način seveda privilegij, krati pa je to tudi prav srhljivo, kako vidiš, kaj se čez nekaj let lahko obeta, ne? Če opazuješ malo bolj ne vem, zbrano in intenzivno, kakšne so vrednote v mladih generacijah, oziroma katere sploh so ali sploh so in zakaj so in zakaj jih ni. In to je, mislim, velika odgovornost tudi z vidika pedagoga, da skušaš čim več pridonesti, vsaj tistim privilegiranim, ki so v okolju, da nekako odidejo v drugo smer, če je možno iz vseh teh pasti, ki jih naša pragmatična družba pač danes daje. Ljudje pač mislijo, da je kulturnost, če imaš v šestih iPod, ne, to že je poslušanje glasbe, da je komunikacija pač Facebook. Ne.
Gospa Karmina, če bi stopili iz tega polja umetniškega malo še na to zemljsko sfero, me zanima, kako je s financiranjem vašega korpusa, kako mesto reagira zdaj po vseh teh uspehih, kako država gleda na Karmino Slovenko. Se zapisam, če govorimo o financah, je to spomeni zemljska sfera, to je fantazijska sfera. Zemljska. Ja, torej, pač, to je ta večen krog, ki se vrti, pa smo včasih že celo ponosni, da smo za nekimi bolj dolgoročnimi zavezami, tako ministrstva za kulturo ali pa mestne občine, že nekako lahko vse toliko zagotovili redno delovanje, da lahko vse načrtujem sezona ali dve naprej. Tako da v zadnje obdobje prineslo vsaj te neke osnovne minimalne pogoje, v katerih bi se pač obstajalo še mogoče čez nekaj mesecev. Zdaj se je pa spet malo zamajalo, pa najbrž vsi dobro veste, da je prav v tem čudežnem letu Evropske prestolnice kulture pravzaprav prišlo do najbolj drastičnega kolapsa tudi v financiranju. Ta paradoks, ki smo se ga vsi bali, se je že zgodil in zgodil se je na nas, ne? Najbolj. Kako ste pa reagirali na ministrov govor? Kako ste spremljali vse to kašljanje, Vladič? Ko je govoril minister Žiga Turkin, konec koncev se je zmotil še pri vašem imenu, pa mi zanima, vas to kaj prizadene, ali je to, pač gre to mimo, je to sestavni del nekega umetniškega posla, ali je to kaj drugega? Torej, seveda, morate vedeti, da ko sem jaz čakala na začetek premiere v dvorani, sem bila v drugačnem razpoloženju kot ostalo občinstvo, ne. Zagotovo sem bila na drugo napeto s sebi. In se vse, kar se je zgodilo, tudi nekje drugače doživiš takrat, kadar si v takvi situaciji. Zdaj, jaz mislim, da to pokašljevanje je bilo eno redkih, izjemno kultiviranih načinov izražanja mnenja, ki se mi je zdelo v tistem trenutku zdaj pravzaprav zelo dober znak, da se ljudje znajo izraziti neko svoje stališče, kadar je res že preko mere dobrega okusa. Zato, da minister za kulturo ne pozna mojega imena, pa mislim, da ni potrebno komentirati, ne, ker zato moraš dve minuti na Google. Kar pa seveda naš minister počne, kar YouTube pogleda, ko ste prebrali. No, sej, ne vem, da je v govoru, ki je bil napisan. Oprosti, koče, to bi bilo dobro javnosti povedati. Ja. Gospod minister Karmin je rekel, da je Karmina Slovenika celo boljša kot Perpetuum Jazzile. Ja. Na YouTube-u. Na YouTube-u, ker je to on gledal. Jaz mislim, da je ta minister pomota. Ja, ampak je tragična pomota. Ja, izkusno čutek, da je to nekdo, ki je bil peskovnikov vidno tepen. In zdaj ima priliko, da vrača. In vrača z veliko miro in z velikim užitkom. Je pri vas, je na vas kaj že podjetelo? Se me ne pozna. Ta pozicija od zunaj, vaša recimo avstrijska perspektiva, kako vas rešuje pred temi? Veste, me nič ne rešuje, ker ko pridem domov, vsakeč me čaka tist pok, če zapisam, ki še nisem prebral. In ko jih prebjeru, sem točno tako bolan, ko si ostal. Vi dobite, veš, dnevno dozo. Dnevno dozo, to še gre vse naenkrat in je to smrtna. Avstrijska situacija, recimo, mi smo včasih, eno dobijo, ko smo se rahlo ponorčevali iz nekega alpnijorlarstva, na kar smo jih začeli strašno spoštovati, ki smo ugotovili, da zadeve štimajo, da si v Avstriji lahko Gradec privošči, recimo Picassojevo razstavo, pa da tudi Mariborčani z veseljem hodijo v muzik, da nam je dobre koncerte, ne? Mislim, kako res vi kot, mogoče se čuje malo banalno, laično, ampak kot Slovenec na Dunaju za leta? Čisto tipa jaz na Dunaj prveni. Prveni? Sve, ne. To treba zelo jasno povidati. Vsakega časa jaz sicer imam avstrijsko državljanstvo in sem formalno v
formalno enako si stali, samo da je viden vsak čas. Avstrija še vedno gleda na Slovenijo kot na svojo provinco. Ja. Še vedno in Avstrija ima izjemen standard, osmo najbogatejša država. Ne? In tam recesije ni, tako da je to malo težko primerljivo vse skupaj. Ne? Ki pa da včas kar eno veliko tak zadoščenja na distanca. Ker če si v tem kotlu, da se lahko samo slovo počutiš. Sem vendar pa moram vam malo ogovarjati, koliko je vaše ime se uporabljal nekako sporedno z Klaudijem Abadom, kar je on naredil kot učenec Faravskega v ustvarjalnem smislu, ste vi v pedagoškem, ker ste vendarle že vsa dolga ne, leta, konc koncev iz vaših razredov prihajajo vsa relevantna dirigentska imena današnjega časa. To moramo pa tudi povedati, ne? Ja. Res je, da sta Mehta in Abado sta na koncertnem področju in to pač jaz pač na pedagoškem počnem. Ne? In jaz sem zdaj 21 let gor. 21 let gor in v tem času sem imel 290 študentov. In smo razred, ki se ga težko so predstavljali pri mene 45 ljudi enkrat. Ampak so vsega sveta. Vsega sveta, tako da je največja vrednost tega našega razreda točno ta različnost študentov, ki prijejo od kodarkoli, vsak svojo kulturo in največja vrednost je to, da se naučijo tolerance. Ker brez tolerance danes preživeti ne moreš. Ne? In če vam povem, da sem imel doslej študentov z 51 držav. Samo iz Severne Koreje sem jih imel 16. Severna Koreja, ki je čist zaprta in je prišel ambasada in je rekel, če je vzamel 10 študentov. To je bilo 10 let nazaj. Rekel, seveda, sam izpit moraš narediti. In nakar je bil ambasada, 7 ur je sedel v dvorani, da bi videl, če smo mi objektivni do njegovih študentov. In to ti nas je dobro. In nakar v 10 jih je bilo 9 dobrih. In potem smo bili sestanek, smo rekli, enega ne smemo nazaj poslati. Ker to bi se zanega samo končali. In nakar smo šli po principu zlatega reza. In smo poslali 3 nazaj. Ostalih je 7. 2 smo dali v pripravnico. In tako se je cela stvar nekako stekla. Na celi delico so svi prišli. Ne? In tako, da smo jih potem, recimo 16, na konc nazaj. Nazaj se mora iti. Ti neznosni klišeji vedno so neznosni o Japonci, ki so tehnicistični pa popolni, pa Korejci, ki so vendar kar, ste mi mislim, da celo enkrat izjavili, da so kar umetniško nadarjeni. Nisem, pa ne. Šlampaste, kako ste rekli? Šlampaste. Kakšni so pa Slovenci? Ne vidim dobene razlike